Zdaj se ukvarjamo z novim vprašanjem, torej s vprašanjem, ali se moramo bati prihodnosti. Pravzaprav je to eno od vprašanj, ki si jih zelo pogosto zastavljamo. Ob vsakem novem letu, ob vsakem rojstnem dnevu, ki ga praznujemo, ob drugih prelomnicah v našem življenju, se verjetno sprašujemo, kaj nam bo prinesla prihodnost, kaj nam bo prineslo leto, v katerega vstopamo. Ali se moramo tega, kar se bo zgodilo, bati? Bodo se nam dogajale dobre ali manj dobre stvari in podobno. Vse to so vprašanja, ki nas zanimajo. Toda ne glede na to, koliko si osebno postavljamo takšno vprašanje, nas vse skupaj zanima vprašanje, kaj bo s prihodnostjo tega našega sveta, na katerem živimo. Kaj nas čaka? Poročila, ki jih slišimo, dogodki, ki jih lahko opazujemo, nam govorijo o tem, da veliko upanja in pozitivnega v prihodnosti ne moremo pričakovati. To, kar vidimo pred seboj, je fotografija z plakata filma 2012. Filma, ki je pred dobrima dvema letoma razburkal svetovno javnost. Namreč neki raziskovalci so odkrili, da obstaja stara prerokba južnoameriških indijancev, ki govori o tem, da bo konec sveta, takšnega kot ga poznamo, nastopil 21. decembra 2012. Pravzaprav ne govori neposredno o koncu sveta, ampak govori o tem, da po tem datumu svet, v katerem živimo, nima več svoje prihodnosti. V tem času, ko je bila ta prerokba odkrita, v času, ko so se pojavila različna ugibanja v zvezi s tem, kaj konkretno bi naj to pomenilo za nas, so prav tako prišla na svetlo ugibanja o tem, kakšen bi naj bil ta konec sveta. Kakšen scenarij bi se naj zgodil. Tako so nekateri napovedovali, da bo prišlo do potresov, poplav in vulkanskih izbruhov, drugi pa so govorili o tem, da nas bodo napadla nekakšna bitja ali organizmi iz vesolja. Vsem tem napovedim, seveda, ki se nahaja med enim in drugim spektrom, ki smo ga pravkar omejili s tema dvema skrajnostima, bi lahko tako rekli, govorijo o tem, da ljudje želijo vedeti, kaj se bo zgodilo. In vse, kar jim je skupno, je to, da bodo v vseh teh scenarijih, ne glede na to, do katerega bo prišlo, nekateri ljudje konec sveta vendarle preživeli in začeli nek nov svet in boljše življenje. Skratka, kakšen je konec tega našega sveta, oziroma kakšna je prihodnost do takrat? Vprašanje, ki si ga zastavljamo mi nocoj, ni vprašanje, ki zanima le nas danes ali pa naše sodobnike. To je tudi vprašanje, ki je zanimalo nekega kralja v, lahko rečemo, davni preteklosti. Gre za babilonskega kralja Nebukadnezarja. Kralja, ki je, tako kot se dogaja veliko krat tudi nam, ponoči sanja. In ko se je zjutraj zbudil, je sanje pozabil. Ni se več mogel spomniti, o čem je sanjal. Zdelo se mu je, da je nekaj pomembnega, tako kot se veliko krat zdi tudi nam. Vemo, da smo nekaj sanjali, zdi se nam, da je bilo pomembno, da je bilo lepo, da je bilo dragoceno, da bi bilo dobro, da bi se tega spomnili, a ne glede na to, koliko se želimo tega spomniti, se ne moramo. Se vam je že zgodilo kdaj kaj takšnega? Zagotovo se je. In tudi Nebukadnezarju se je zgodilo. No, v starih časih so ljudje veliko dali na sanje, na njihov pomen. In želeli so si izvedeti, kaj sanje pomenijo. Za kralja Nebukadnezarja, pa ne samo za njega, ampak tudi za nekatere druge kralje iz preteklosti, vemo, da so na svojem dvoru imeli skupino ljudi, ki so se ukvarjali z razlaganjem sanj, s pojasnjevanjem njihovega pomena. In kralj, ki je želel vedeti, kaj te njegove sanje pomenijo, jih je dal zjutraj, ko se je zbudil, poklicati k sebi. Povabil jih je in jim dal nalogo. Povejte mi, kaj sem sanjal in razložite mi pomen teh mojih sanj. Ti poznavalci sanj ali pa tako imenovani poznavalci so si verjetno rekli, kako naj ti povemo, o čem si sanjal, če še sam ne veš, kaj si sanjal. Kralj jih je postavil pred za njih nemogoč izziv. Povejte mi vsebino sanj, ki je niti sam ne poznal.
In da bi vse skupaj bilo še bolj resno, mi je seveda zagrozil z smrtno kaznjo, če tega ne bodo naredili. Verjetno so bili ti razlagalci pod velikim pritiskom. Samo dve možnosti so imeli. Ali bodo ugotovili, kaj kralj sanja in to tudi razložili, ali pa jih čaka zanesljiva smrt. Med vsemi temi, ki so živeli na babilonskem dvoru, je bil tudi judovski sužen po imenu Daniel. Daniel ni spadal v to skupino ljudi, ki bi se ukvarjala z razlaganjem sanj, z napovedovanjem prihodnosti. Daniel je bil eden od kraljevih uradnikov. In ko je slišal novico o tem, kaj se je zgodilo, je stopil pred kralja. In sicer zelo konkretno prošnja. Daniel je stopil, pravi besedilo v knjigi Stare zaveze, ki nosi ime po njem v Danielovi knjigi, v drugem poglavju 16. vrsti, stopil je pred kralja in si od njega izprosil, naj mu da čas, ko bo lahko razložil kralju pomen san. Morda nam lahko to na prvi pogled zgleda kot nekakšno zavlačevanje, kot dober trik, s katerim si nekdo poskuša kupiti življenje in priti do neke druge možnosti, kako se izmuzniti situacijo, v kateri se znaša. Toda Daniel ni imel v mislih nobenega trika, ampak je resnično želel izvedeti vsebino kraljevih sanj in tudi njihov pomen. Toda Daniel se je zavedal, da tega ne zmore sam. Zato beremo takoj v naslednji vrstici, da je odšel v svojo hišo in stvar razložil svojim tovarišem, svojim trem sojetnikom, svojim trem prijateljem, s katerimi je bil skupaj odpeljan iz Judeje v Babilon, Hananjaju, Mišaelu in Azarjaju. Prav tako jim je tudi rekel, da naj si izprosijo milosti od Boga nebes zaradi te skrivnosti, da Daniel in njegovi tovariši ne bi bili pokončani skupaj z drugimi babilonskimi modreci. Skratka, Daniel se je sprošnja obrnil na Boga, za katerega je vedel, da pozna vsebino kraljevih sanj. Za katerega je vedel, da pozna ne samo vsebino njegovih sanj, ampak tudi njihovo razlago. In zgodilo se je tako, kot je Daniel veroval. Kajti Danielu je bila v nočnem videnju skrivnost razodeta, pravi poročilo. In Daniel je hvalil Boga nebes. Zanimivo bi bilo videti, kako je izgledalo, ko je Daniel stopil pred kralja in vedel, da pozna vsebino njegovih sanj. Verjetno je kralj nestrpno pričakoval njegov prihod. Morda je sedel na robu svojega prestola v napetem pričakovanju, tako kot mi, ko gledamo ali pričakujemo, da bomo slišali kaj pomembnega ali napetega. Morda je tudi stal. Hotel je izvedeti, kaj je sanjal. Kaj njegove sanje pomenijo. In Daniel mu je to tudi povedal. Daniel je kralju opisal pomen njegovih sanj. Tako beremo. Ti, o kralj, si imel videnje. Glej, bila je velika podoba. Ta podoba je bila orjaška in njen blesk je bil izreden. Pred teboj je stala in njen videz je bil grozen na pogled. Glava te podobe je bila iz čistega zlata. Njene prsi in roke iz srebra, njen trebuh in ledja iz brona. Njena stegna iz železa, njene noge deloma iz železa, deloma iz zila. Ti si to gledal, dokler se ni brez človeških rok utrgal kamen in zadel podobo v njene železne in ilnate noge ter jih zdrobil. Tedaj se je hkrati razdrobilo železo, il, bron, srebro in zlato, ter so postali kakor pleve na poletnih skednjih. Veter jih je odnesel, nikakršnega sledu ni bilo več za njimi. Kamen pa, ki je zadel podobo, je postal velika gora in napolnil vso zemljo. Skratka, vidimo, da je kralj sanjal o veliki podobi, orjaški podobi, katere sijaj je bil izjemen, nekaj posebnega. Nekaj verjetno, kar je bilo neprimerljivo z drugimi stvarmi, ki so jih ljudje videli okrog sebe. In potem je Daniel to podobo opisal. Pravi, da je bila to podoba sestavljena iz različnih materialov. Glava je bila iz zlata, prsi iz srebra,
trebuh in ledja iz brona, stegna iz železa in potem stopala in spodnje del nog, torej deloma iz železa, deloma pa iz ila. In ko je ta podoba tako zanimiva in nenavadna stala, pravi Daniel, ni bilo to vse, kar je kralj videl. Ampak v nekem trenutku se je otrgal brez pomoči človeških rok kamen, ki je zadel podobo v njene železne in ilnate noge in jih razbil. Ampak tudi to še ni bil konec sanj. Kajti, ko se je ta podoba zdrobila, je ta kamen, ki jo je zdrobil in uničil, naenkrat začel rasti. In sicer rasti tako daleč oziroma toliko časa, kot pravi Daniel, da je napolnil vso zemljo. Ne vem, kako je se počutil kralj, ko je Daniel razlagal, ampak verjetno, ko je začel opisovati to podobo, se je tudi kralju začelo svitati. To je to. To je tisto, o čemer sem sanjal. Ampak tukaj je bil opravljen samo del naloge. To je bila vsebina. Vprašanje, ki je kralja zanimalo, je seveda, kaj ta vsebina pomeni. Zakaj je Bog kralju dal te sanje? Kaj mu je hotel s tem povedati? Oziroma, še pomembnejše vprašanje, kaj je hotel povedati nam danes? Morda se sprašujete, kakšno povezavo imamo mi s kraljem, ki je živel pred nekaj tisoč leti in z njegovimi sanjami. Odgovor na to vprašanje je veliko. Kajti v teh sanjah je odgovor na vprašanje, ki si ga nocoj zastavljamo. Ali se moramo bati prihodnosti? Poglejmo si te sanje podrobno in se najprej ustavimo pri njihovem namenu. Pri namenu, ki ga je Daniel jasno povedal kralju. Pri namenu, ki nam odgovarja na to, zakaj je tako velika povezava med nami in med sanjami tega kralja. Namreč Daniel je kralju povsem nedvoumno rekel tako. Bog ti skozi sanje sporoča, kaj se bo zgodilo. Kralj je zanimalo, kakšna bo njegova usoda, kakšna bo usoda njegovega kraljestva. Morda ni razmišljal toliko o koncu sveta, morda tudi je, ne vemo. Tudi vsekakor ga je zanimalo, kakšna je njegova prihodnost. Je svetla, je temna, se bo kraljestvo še širilo, bo ga kdorkoli poskušal groziti. Verjetno so se mu pojavljala številna vprašanja in Daniel pravi kralju, veš, kralj, Bog ti odgovarja na ta tvoje vprašanje. Daj ti odgovor. Pokazal ti je, kaj se bo zgodilo. In seveda je zdaj kralja zanimalo, kaj. Nekako si predstavljam kralja, ki kljub vsej svoji dostojanstvenosti sedi verjetno že na robu svojega prestola. Veste, tako kot mi, ko se pomaknemo naprej, ko zdaj bomo slišali neko posebno novico. Morda je že stal. Morda je govoril Danielu, daj pohiti, malo hitreje. Povej mi, kaj se bo zgodilo. In Daniel mu je seveda odgovoril na ta njegova vprašanja. In sicer mu je razložil pomen njegovih sanj na takšen način, da mu je razložil pomen te podobe, tistega kamna, ki ga je kralj videl. Zanimivo pri tem je to, da Daniel v razlaganju teh sanj ni nastopil nastopaško. Daniel ni prišel pred kralja in rekel, kralj, zdaj ti bom jaz razložil, kaj pomenijo tvoje sanje. Poglej, kako pameten sem v primerjavi z vsemi temi ostalimi modreci, tako imenovanimi modreci, ki so tukaj. Daniel je takrat, ko je prišel pred kralja in preden je začel razlagati
rekel tako, pravi, vendar je Bog v nebesih, ki razlaga skrivnosti. In on bo oznanil kralju Nebukadnezarju, kaj se bo zgodilo v poslednjih dneh. Ne jaz, pravi Daniel, ampak Bog. Ne poznam jaz prihodnosti. Bog jo pozna. In on ti bo razložil. Res da, skozi Daniela kot preroka, kot posrednika tega sporočila, vendar le ne kot avtorja. Daniel si ne lasti nobenih zaslug pri tem, ampak vso čast, vso hvalo, vse zasluge pripisuje Bogu. In pravi, da edino on, kot beremo tudi v enem drugem besedilu Svetega pisma, edino Bog pozna prihodnost. In to od samega začetka, ko se stvari začnejo dogajati. In s tem zagotovilom Daniel pristopi k razlaganju san. Začne pri glavi. Pri zlati glavi, za katero pravi tako, ti o kralj nad kralji, ki ti je Bog dal kraljestvo, moč, oblast in slavo povsod, kjer koli prebiva človeški sinovi, poljske živali in ptice neba in ki je dal v tvojo roko oblast nad vsem, ti si glava iz zlata. Verjetno se je kralj počutil zelo dobro. Ker, če nas nekdo primerja z zlatom, potem pomeni, da smo nekaj posebnega. Ko želimo nekomu povedati, koliko nam pomeni, potem rečemo, zlat si, a je tako, ali pa zlata si. Želimo povedati, da je ta oseba dragocena, da je nekaj posebnega in da se zaseda nek poseben prostor. In verjetno se je kralj, kot sem rekel, počutil prijetno. Jaz sem tista zlata glava. Kralj seveda v teh sanjah in tudi v tej razlagi predstavlja kraljestvo, babilonsko kraljestvo, ki je bilo, kot tudi samo besedilo pravi, najmočnejše in največje svetovno kraljestvo nekje v obdobju od leta 605 pa do 538 pred našim štetjem. Nebukadnezar je najbolj znani babilonski kralj, čeprav seveda ne tudi edini. To je bilo kraljestvo, za katerega je bilo značilno veliko razkošje, za katerega so bili značilni posebni arhitekturni dosežki, eden od njih spada tudi v sedem čudes starega sveta, to so bili viseči babilonski vrtovi. In še mnoge druge stvari seveda so izstopale v tem kraljestvu. Recimo obzidje mesta Babilon je bilo približno tako široko, kot so danes široke avtoceste. Ne samo polovica, ampak celo. Nekaj konjskih vpreg je lahko sporedno vozilo po obzidju tega mesta. Kralj Nebukadnezar je bil tisti, ki je slavo mesta ponesel pravzaprav do največjih višin. In zato je opis, ki je tukaj podan, zato je ta značilnost, katero je kraljestvo ponazarjeno, torej zlato, še kako primerno. Toda to ni vse. Podoba ni bila samo iz glave in ne samo iz zlata, ampak kot je Daniel napovedal, kot smo prej brali, so zlati glavi sledili srebrne prsi. Če pogledamo zgodovino sveta, potem vemo, seveda če gledamo mi danes nazaj na zgodovino sveta, da je, ko gre za svetovna kraljestva, babilonsko kraljestvo nasledila Medoperzija. Medoperzijsko kraljestvo je bilo tisto, ki je zavladalo za Babilonom. Za zlato glavo pridejo srebrne prsi. To je bilo kraljestvo, ki je bilo na začetku vsaj sestavljeno iz dveh delov. Torej, zato imamo Medoperzijo. V zgodovini, tudi naši otroci danes, pa tudi mi se učimo v glavnem o Perzijskem kraljestvu, o Perziji, ki je vladala. Kajti zgodilo se je, da je ta drugi del kraljestva, Perzijski del, kmalu premaga oziroma presega in prerastel tistega prvega medijskega in kraljestvo je takrat bilo znano kot Perzijsko kraljestvo.
Zgodovina sveta, tako kot jo poznamo, nam priča o tem. Daniel ni kraljestev tukaj imenoval na ta način, ampak preprosto pravi, da za kraljem, za teboj vstane drugo kraljestvo. In tisto, kar je zanimivo, je, da Daniel daje tudi karakteristiko tega kraljestva in pravi, da bo manj mogočno od tvojega. Zato je ponazorjeno srebrom, v primerjavi z zlatom, s katerim je bil ponazorjen Babilon. In medoperzijsko kraljestvo je v resnici bilo manj mogočno, manj znano, manj močno, manj na nek način tudi napredno kraljestvo, čeprav je temeljilo na vseh dosežkih babilonskega kraljestva. Iz zgodovine vemo, da so medoperzijci osvojili Babilon na prav poseben način. Namreč ravno zaradi dosežkov arhitekture in seveda prepričanja v varnost mesta, v varnost in trdnost obzidja, so meščani v njem skupaj s kraljem živeli dokaj brezskrbno, tudi če je mesto bilo obkoljeno. Namreč mesto je imelo napajanje z vodo, imelo je dovolj velike zaloge hrane in seveda dovolj močno obzidje, da so se ljudi počutili varni. Toda medoperzijski kralji, ki so osvajali, so Babilon osvojili na prav poseben in zanimiv način. Vedeli so, da v mesto ne more vstopiti drugače kot skozi rečno korito. Ampak ideja o tem, da bi plavali, seveda in dovolili, da jih voda odnese v mesto, ni bila preveč privlačna. Zato so, tako kot lahko beremo iz nekih starih analov, korito reke oziroma tok reke preusmerili in potem po suhem rečnem koritu vstopili v mesto in ga osvojili. Kako zelo so zaupali Babilonci v svoje obzidje, nam kaže tudi podatek, ki ga lahko beremo tudi v Svetem pismu, ko so v času, ko so okrog mesta taborili Medici in Perzici, ko je mesto torej bilo obkoljeno in pod nevarnostjo, vendarle pripravili veliko gostijo, veliko slovesnost, na kateri so se zabavali, na kateri so pili in uživali in to povsem brezskrbno, brez vsakega razmišljanja o tem, kakšna nevarnost jim pravzaprav preti. Teda, kljub temu, da niso razmišljali o tem, da se niso bali, se je zgodilo tisto, kar si niso želeli. Medoperzijsko kraljestvo je torej nasledilo babilonskega, prav tako, kot je napovedal prerok. A Daniel pravi, da se zgodba tukaj ne zaključi. Tudi to kraljestvo, ki bo premagalo babilonsko kraljestvo, ne bo večno kraljestvo. Za njim, pravi Daniel, pride naslednje. Kraljestvo, ki je bilo ponazorjeno z bronastim trebuhom in ledi. Znova, če se vrnemo in obrnemo k zgodovini, potem bomo videli, da je medoperzijsko kraljestvo padlo ali pa podleglo moči in vojaški sposobnosti grškega kraljestva. Vsi poznamo Aleksandra Velikega, ki je pojem Grčije, grškega kraljestva in tudi grške kulture dejansko ponesel po vsem tedaj znanim svetom. In tako kot je prerok napovedal, točno tako se je zgodilo. Zgodovina zgolj pritrjuje temu, kar je bilo rečeno, da bo. A tudi to kraljestvo še ni bilo tisto zadnje kraljestvo. Daniel namreč pravi, da nastopi potem četrto kraljestvo, ki bo trdno kakor železo. In ker bo iz železa, bo zdrobilo in strlo vse kot železo, ki vse to razbije, zdrobi in razbije. Znova, zgodovina nam pove, da je rimsko kraljestvo ali pa rimski imperij bil tisti, ki je premagal grškega. Vse to so povsem dokazljivi, otipljivi zgodovinski podatki. Tisto, kar je pri tem seveda najbolj osupljivo, je, da je točno takšen tok dogodkov bil napovedan. In to veliko časa naprej. Kajti, če pogledamo časovne razmike, obdobja, nekje okrog leta 600 ali pa tu nekje, je Daniel govoril o teh prerokovanjih in vidimo, da so se v nekaj stoletjih stvari dogajale
točno tako, po točno takšnem vrstnem redu, kot je Daniel napovedal. Ne zato, ker bi se on tega spomnil, kot smo rekli, ampak zato, ker mu je to razodel Bog. In s tem pokazal, da je njegovo poznavanje prihodnosti resnično zanesljivo. Da mu lahko verjamemo, da mu lahko zaupamo, da tukaj ni špekulacij in ogibanj, kaj bo ali ne bo. Ampak, da so povsem jasno določene tiste poteze, ki se bodo oziroma, kot vidimo tukaj, so se tudi zgodili. Ko gledamo v zgodovino, vidimo pravzaprav to, da so ta štiri kraljestva, takšna kot so bila, predstavljala resnično svetovne imperije. Nikoli prej in nikoli potem ni več imperija, ni več kraljestva, ni več vladavine, ni več kralja ali neke druge oblike oblasti, ki bi pokorila ves tedaj znani svet. Z rimskim imperijem se to zaključuje. A Daniel pravi, da to ni tisti konec zgodovine. Da zgodovina po padcu rimskega imperija ne bo doživela ne svojega vrhunca, ne svojega konca, ampak da bo tekla še naprej. In zato, kot je bilo prikazano v tej podobi, so nogami železa sledile, stegnami železa sledile noge, ki so bile iz dveh materialov, iz železa in pa iz ila. Tukaj vidimo nekaj, po čemer to odstopa od vsega, kar je bilo rečeno do sedaj. Vsako od teh štirih kraljestev, vsako od teh štirih svetovnih imperijev je bil iz samo enega materiala. Zlato, srebro, bron in železo. In vsako od teh materialov je ne samo simbolno, ampak tudi dejansko ponazarjal ta kraljestva. Bogatstvo Babilona z zlatom, pa recimo široko razprostranjeno uporabo brona v primeru Grčije in pa železa, ne samo kot material, ampak tudi kot trdnost in krutosti rimskega imperija. Teda Daniel potem pravi, da po tem imperiju, ki je vladal, kot vidimo, najdlje, po kraljestvu, v času katerega se je rodil tudi Jezus Kristus in katerem torej se zgodovina prevesi iz obdobja pred našim štetjem v naše štetje ali pred Kristusom, po Kristusu, tako kot jo označujemo, da torej v času tega imperija, v času tega kraljestva, ki bo doživelo svoj vrhunec in konec, seveda svojim propadom, vendar le pride še do nečesa. A to je, da se bo to kraljestvo, ki je bilo nekoč enovito, celotno po vsem svetu začelo deliti in razpadati. Daniel tako razlaga. Pravi, da so bili prsti na nogah deloma iz železa. Deloma iz ila pomeni, del kraljestva bo trden, drugi del pa bo krhek. Ker si videl železo pomešano z lončarskim ilom, to pomeni, da se bo človeško seme pomešalo, vendar se ne bodo držali drug drugega, kakor se tudi železo ne more pomešati z ilom. Daniel pravi, da bodo ljudje poskušali sicer ustanoviti novo svetovno kraljestvo. Nasledniki tega rimskega imperija bodo poskušali na nek način obvladati ves ta izjemno velik teritorij, na katerem je Rim vladal. A Bog preprosto pravi, ne bo jim uspelo. In ko gledamo skozi zgodovino človeštva, od propada rimskega imperija, torej od nekaj 5. stoletja našega štetja, pa vse do danes, vidimo različne posameznike, različne voditelje, kralje, generale, ki so poskušali obnoviti na svoj način seveda in pod svojimi pogoji znova vladavino, kakršna je bila znana v času Rima. Več jih je bilo. Eden od najbolj znanih, vsaj kar se tiče vojskovanja, je bil Napoleon. Tudi tako kot mnogim pred njim, kot tudi tistim, ki so prišli za njim, to ni uspelo. Tudi v ne tako oddaljenem času, kar se našega življenja tiče, so nekateri poskušali. Spomnimo se samo druge svetovne vojne in poskusov Hitlerja, da obvlada in pokori v svet. Zgledalo je in videti je bilo, da bo mu uspelo. Toda zgodilo se prav tisto, kar je napovedal prerok.
ne bomo uspelo. Nikomor ne bo uspelo, pravi prerok. Poskušali bodo, trudili se bodo, ampak ne bo šlo skupaj. Zanimivo je tukaj še ta podatek, nekako da ga izpostavimo. Razlagalci svetega pisma se razlikujejo v sami razlagi te podrobnosti, ampak prerok v svoji razlagi poudarja, da se to kraljestvo zadnje, torej rimsko kraljestvo kot svetovni imperij, ki je potem propadel, razdelil in da je ta razdeljenost tega kraljestva bila razdeljenost na 10 delov, tako kot je 10 prstov na nogah. Nekateri vidijo v tem razlago, da je to 10 evropskih oziroma predvsem germanskih plemen, ki so povzročile propad rimskega kraljestva. Lahko da je. Toda veliko bolj verodostojna pravzaprav je razlaga ta, da gre za popoln propad, popoln razpad, ki ga to število 10 želi poudariti. Število celote oziroma polnote. In v središču pozornosti ni Evropa. V središču pozornosti, ko gre za Božjo perspektivo, je svet. Boga zanima ves svet, ne samo določen del tega sveta. In ta razdelitev na 10 prstov je popolna. Ne bi se mogli bolj razdeliti. Poskušali bodo znova skupaj, pravi preroka, ne bo šlo, ne bo uspelo. A tisto, kar je najboljše pravzaprav pri vsem tem, je to, da tudi tukaj še ni konec. V sanjah, če se jih spomnimo, je prerok rekel, kaj? Da je prišel kamen, udaril to podobo v noge, v to razdeljeno kraljestvo, če ga lahko tako imenujemo, razdrobljeno kraljestvo in celotno podobo zdrobil. To je, oziroma kaj je ta kamen in kaj to pomeni? Tako pravi prerok Daniel v 44. vrstici drugega poglavja. Pravi, v dneh teh kraljev, teh razdrobljenih, razdeljenih, bo Bog nebes ustanovil kraljestvo, ki na veke ne bo razdejano. Njegovo kraljestvo ne bo prepuščeno drugemu ljudstvu. Razdrobilo in pokončalo bo vsa ta kraljestva, samo pa bo ostalo na veke. Kajti videl si, da se je brez človeških rok utrgal z gore kamen in zdrobil železo, bron, il, srebro in zlato. Veliki Bog tako oznanja kralju, kaj se bo poslej zgodilo. Daniel je torej rekel, da tisti konec, konec zgodovine, kot jo je poznal seveda on in kot jo je lahko gledal iz svoje perspektive, iz časa, v katerem je živel, pa vse do konca časa in zgodovine, takšno kot jo poznamo mi danes, je v tem kamnu. V tem kamnu, ki simbolizira Božje kraljestvo. To je konec sveta. Konec sveta je ne poplava, ne potres, ne vesoljci ali neki drugi organizmi, ki pridejo iz vesolja, ampak Bog. Tisti, ki je svet začel, tisti, ki ga je ustvaril, tisti, ki je začel zgodovino sveta, jo bo tudi končal. In sicer končal jo bo za ustanovitvijo novega kraljestva, kot je sam razodel. Kraljestvo, ki ne bo nikoli razpadlo, kot pravi Daniel, ki ga ne bo nobeno drugo kraljestvo obvladalo ali nadomestilo, tako kot se je to zgodilo v primeru ostalih kraljestev, kraljestva, ki bo, kot je zapisano, trajalo večno. Bog ima načrt za prihodnost. In tako kot je načrt izvrševal do sedaj, do tega trenutka, ga bo zagotovo izvršil tudi do konca. Pravzaprav nam ta vrstni red dogodkov, ki so bili napovedani, priča in pritrjuje pri tem, ko zaupamo Božji napovedi o tem, kaj se bo v prihodnosti zgodilo. Svetopisemsko poročilo nas na nek način vabi. Poglejte, bilo je točno tako, kot je bilo napovedano. Ali obstaja kakšen razlog, zakaj se tudi to zadnje potem ne bi zgodilo točno tako, kot je bilo napovedano? In seveda, če razmislimo, logično razmišljamo o tem, potem lahko rečemo, da ni takega razloga. Mi sicer lahko rečemo, da ne bo tako. Ampak
To je naša odločitev, ki resničnosti ne bo spremenila popolnoma nič. Na koncu sveta, kot smo že poudarili in še bomo, je tisti, ki je tudi na začetku sveta, Bog. In seveda tisto, kar nas zanima, ko razmišljamo o prihodnosti, je, kdaj bo konec sveta. Kdaj se bo to zgodilo? Ker k tem kraljestvom, ki smo jih videli, prej smo lahko postavili neke letnice, lahko smo jih časovno opredelili. Lahko smo rekli od do. In tisto, kar nas zanima, je, kako dolgo bo to razdrobljeno stanje. Koliko časa še bo trajalo, ko bodo ljudje poskušali združiti svet pod eno, enotno vladavino. Kdaj bo Bog temu naredil konec? Kdaj bo ustanovil svoje kraljestvo? Seveda, mi nismo edini, ki si postavljamo to vprašanje. Zanimivo je, da so si ga zastavili tudi Jezusovi učenci. Pred Jezusovo smrtjo, v zadnjih dneh njegovega življenja, pravzaprav po tem, kar lahko nekako kronološko razberemo, je to bil četrtek, Jezus je v petek potem bil križen, so prišli k njemu učenci in mu pokazali tempelj, pokazali so mu čudovite stavbe, ki so bile tam in so mu rekli, glej, poglej vse to, poglej, kako je čudovite. In Jezus jim je, kot beremo v Evangeliju po Mateju 24. poglavju, rekel, vidite vse to. Verjetno so se rekli, seveda vidimo, vse smo ti pokazali, vendar vse to. Ampak Jezus želi usmeriti njihovo pozornost na te stavbe. Pravim, resnično povem vam, tu zagotovo ne bo ostal kamen na kamnu, ki ne bi bil zrušen. In ko je sedel na Oljski gori, so stopili k njemu učenci in mu na samem rekli, povej nam, kdaj bo to. In potem so še nekaj dodali k temu vprašanju. Ne samo, kdaj se bo to zgodilo. Tudi njih je pravzaprav zanimalo, kdaj bo konec sveta, kajti učenci, tako kot vsi ostali judje, si sveta brez Jeruzalemskega templja niso mogli predstavljati. Za njih je to bilo eno in isto. In tudi njihovo vprašanje nam to kaže, povej nam, kdaj bo to in kakšno bo znamenje tvojega prihoda in konca sveta. Za njih je to bil en in isti dogodek. Učenci so razumeli na podlagi tudi Danielovega prerokovanja, da je tisti kamen, tista skala, ki pride brez človeških rok pravzaprav Kristusov drugi prihod, ki je napovedan tam s prispodobo, tudi kasneje, predvsem v Novi zavezi, velikokrat povsem direktno in konkretno. Jezus v Evangeliju po Janezu 14. poglavju pravi tako, odhajam, ampak odhajam zato, da bom znova lahko prišel nazaj. Odhajam k očetu, pravi Jezus od prve do tretje vrstice, da vam pripravim prostor, ampak znova pridem. Znova pridem in vas zamem k sebi, da boste tudi vi tam, kjer sem jaz. Učenci so seveda poznali te njegove obljube. Poznali so njegove besede in vedeli so, da mu lahko zaupa. In zato jih je zanimalo, kdaj bo konec sveta. Povej nam, kdaj boš znova prišel, kdaj bo ta tvoj drugi prihod. In to je tisto vprašanje, ki zanima tudi nas. To je vprašanje, ki je zanimalo mnoge ljudi pred nami. Mnogi so poskušali napovedovati, kdaj bo konec sveta. Ne tako daleč nazaj, če se spomnite in ste spremljali novice. Je nekdo v Združenih državah Amerike napovedoval konec sveta. Za nek datum v mesecu oktobru. Niti ni pomembno, kateri, dejstvo je, da se je zmotil. Zanimivo je, da je napovedal konec sveta tudi že pred tem in sicer za nekje v mesecu maju. Pa ko se ni zgodil konec sveta, je rekel, zmotil sem se nekaj v računanju oktobra, bo zagotovo. Moram reči, da me zelo zanima, kako živi ta človek naprej, kako se počuti. Ampak ni edini. Približno v tem istem času je prav tako ena skupina ljudi napovedovala konec sveta, za 13. oktober konkretno. Tudi ti so se zmotili. Tako kot se zmotili številni drugi pred njimi. A vse nas zanima, kdaj bo to, kdaj bo konec sveta. Če je prihodnost taka, da jo ima Bog v rokah, da bo on posredoval, da ne bo nekih potresov in poplav in atomske bombe, ki bi uničila ta naš svet, ampak da bo Bog tisti, ki bo končal zgodovino takšno, kot poznamo, potem nas seveda zanima, kdaj bo to, tako kot je zanimalo učence. In kakšen je bil odgovor? Jezus seveda učence ni pustil
brez odgovora. In ravno tako tudi nas ne. Na njihovo vprašanje jim je odgovoril s temi besedami. Tisti dan in uro pa ne ve nihče. Ne angeli v nebesih, ne sin, ampak samo oče. To je odgovor na to vprašanje. Nihče ne ve, kdaj bo konec sveta. Tisto, kar lahko vemo, je, da v tem istem 24. poglavju Evangelija po Mateju nahajamo pravzaprav niz dogodkov, ki jih Sveto pismo imenuje znamenja časa, ki se bodo dogajali od trenutka, ko je Jezus napovedal ta konec sveta in tudi svoj prihod, pa do trenutka, ko se bo ta v resnici zgodil. Nobeno od teh znamenj nam sicer ne pove, kako blizu koncu sveta smo, a vsako od teh nam pove, da zgodovina še vedno traja. In da se zanesljivo izpolnjuje vse tisto, kar je Bog napovedal. Vsako od teh znamenj, ki so tukaj našteta, od vojn, lakot, potresov, poplav, drugih naravnih nesreč, stanja v družbi, vse to nam govori samo o nujnosti konca sveta, kot ga je Bog napovedal. Ko berete to poglavje, 24. poglavje Evangelija po Mateju, se vam lahko v nekem trenutku zazdi, kot da berete časopis ali pa poslušate današnje novice. Ker veliko od teh stvari, ne samo da se je že zgodilo, ampak se dogaja okrog nas v svetu. Stanje je takšno, kot je tukaj opisano. Jezus pravi, gledajte, vse te stvari govorijo o tem, da je konec sveta, takšen, kot sem ga napovedal, z mojim prihodom nujen. Da se bo zgodil. Zanesljivo. O tem ni nobenega dvoma, ampak prav tako ni nobenega dvoma o tem, da to, kdaj se bo ta konec sveta zgodil, ne ve nihče. A mi radi ugibamo. Mi bi radi napovedali vse skupaj. Mi bi radi vedeli. Vprašanje je pravzaprav, zakaj bi radi vedeli? Zakaj si želimo tako zelo vedeti, kdaj bo konec sveta? Morda zato, ker je v nas nekaj, s čimer tako malo računamo ali pa kalkuliramo. Če je to res, ali pa v primeru, da je vse to res, kar je tukaj napovedano, potem je dobro vedeti, kdaj se bo to zgodilo. Ker če vemo, kdaj se bo to zgodilo, pomeni, da se lahko za to, ko se bo zgodilo, pripravimo. Če nekoga povabite na obisk in veste, kdaj bo prišel, potem veste, koliko časa imate na razpolago za to, da pripravite vse, kar je potrebno za ta obisk. Od hrane, pijače, obleke, stanovanja, karkoli. In tako si tudi mi želimo vedeti, kdaj bo to. Kako dolgo še lahko živimo tako, kot pač živimo in kdaj moramo se lepo obleči, kdaj moramo počistiti svoje stanovanje, kdaj se moramo pripraviti do te točke, da bomo pripravljeni za ta konec sveta takšen, kot je. To je tisto, kar je v nas. Zaradi tega si želimo vedeti. Ampak Jezus pravi, nihče ne ve in niti ni najbolj pomembno, da to veste. Potem se nam postavi seveda vprašanje, kaj pa potem takem je pomembno. V luči tega, kar nam je Bog napovedal skozi sanje starega kralja in tudi skozi Jezusove besede, kaj je pomembno, ko razmišljamo o koncu sveta? Dve stvari bi nocoj izpostavili, ki sta pomembni. Prva je še kako povezana z različnimi ugibanji, s katerimi se ljudje ukvarjajo v povezavi s tem vprašanjem. Namreč, kadarkoli se pojavi nekdo, ki napove konec sveta, se v ljudeh, ki to slišijo, začne nekaj dogajati. Nekateri se temu smejijo, drugi zamahnejo z roko in gredo naprej, kot da nič ni bilo. Tudi, če se slučajno nekaj od tega, kar ta človek govori, v resnici tudi začne dogajati, potem se pojavi panika. Potem ljudje drvijo v trgovine in si nakupujejo zaloge hrane, da bodo preživeli katastrofe, ki prihajajo. Potem poskušajo narediti vse, kar je v njihovi moči, na nek način, da bi se zaščitili in da bi uspešno prebrodili krizo in seveda preživeli po možnosti ta konec sveta. Zato je še kako pomembno, da se v času, ko razmišljamo o prihodnosti, ko razmišljamo o napovedi, ki je dana, ne vdajamo masovnih histerij. Da ne podležemo nekim ugibanjem in špekulacijam. Veliko jih je danes.
Morda ne toliko tukaj pri nas in med nami, ampak če malo odprete svoj pogled v svet, boste videli, da skoraj da ni dneva, ko se ne bi pojavil nekdo, ki napoveduje prihodnost in tudi v zvezi s tem konec sveta. Zanimivo je, da nekega dne bo nekdo imel prav. Ampak iz napačnih razlogov. Ker konec sveta ni odvisen od nas in naših napovedi, ampak od Božje volje in njegovega načrta, ki ga ima za ta svet. In druga stvar, ki je pomembna pri tem, ko govorimo o koncu sveta, je, da zaupamo Bogu in njegovi zanesljivi besedi. To je vse, kar je pomembno. To je vse, kar šteje pravzaprav pri tem. Kdaj bo konec sveta, ne vem, a to niti ni najpomembnejše. Pomembno je le, da zaupam temu, kar je Bog napovedal, da se bo zgodilo. Da bo znova prišel. Da sveta ne bo končal nekdo drug. Ampak, da bo zgodovino končal tisti, ki jo je tudi začel. In kako lahko vem, da bo to prav na podlagi tega, o čemer smo nocoj govorili. Ker vse tisto, kar je Bog napovedal, od Babilona naprej se je zgodilo. Babilon je sredila Medoperzija, Medoperzija je sledila Grčija, Grčija je sledila Rimsko kraljestvo in Rimsko kraljestvo kot svetovno kraljestvo je propadlo in nobeno drugo ga ni več nasledilo. Bili so poskusi, kot je Bog napovedal. Še danes so poskusi, da se ustvari nek velik svetovni imperij. Ampak Bog pravi, ne bo se zgodilo. Vse te stvari so se zgodile in izpolnile točno tako, kot so bile napovedane. Še enkrat ponavljam vprašanje, zakaj potem mislimo, da se ne bo izpolnila tista zadnja? Bog bo naredil tako, kot je rekel. Zgodovino sveta bo zaključil Kristusov drugi prihod. Jezus je to napovedal. Ne enkrat, večkrat. Prvi kristjani so govorili o tem. Ponavljali so o tem. Eden od prvih pozdravov, krščanskih pozdravov, ki jih imamo zapisani, s katerim so se pozdravljali kristjani med seboj, samo nekaj let po Jezusovi smrti, je bil pozdrav Maranata, ki pomeni, Gospod prihaja. Gospod pride. Tako živa je bila njihova vera, da so se pozdravljali s tem pozdravom. Ne dober dan ali kakorkoli drugače, ampak Gospod pride. Gospod prihaja. Nobenega dvoma, torej ni bilo pri njih in nobenega dvoma ne rabi biti pri nas. Gospod prihaja. Zadnja knjiga Svetega pisma, Razodetje, se zaključuje s temi besedami. Janez, ki je bil seveda eden od Jezusovih učencev, je zapisal tako. Pravi, ta, ki pričuje za te reči, ki so napisane v tej knjigi, ne samo v Razodetju, lahko rečemo v celotnem Svetem pismu, pravi, da pridem kmalu. In potem Janezov odziv v imenu vseh verujočih, amen, pridi Gospod Jezus. To je tisto, kar je pomembno. Ta vera, to zaupanje, ta gotovost v to, da ima Bog zgodovino sveta v svojih rokah. Bog ni rekel, da se ne bodo dogajale grozljive in strašne stvari. Bog ni rekel, da bodo tisti, ki bodo verovali vanj, vedno zaščiteni in da jim bo vse samo lepo in rožnato. Ne. Pravi, šli boste skozi številne težave. Ampak eno je gotovo. Jaz sem z vami, pravi Bog. Bog nam ni obljubil življenja brez težav, ampak nam je obljubil, da bo v težavah z nami. Eno od najbolj znanih svetopisemskih besedil v to je 23. psalm. Gospod je moj pastir. Morda ga poznate, morda ste se ga učili kot otroci, ali ga še zdaj znate na pamet. V tem besedilu pravi David, ki je zapisal ta psalm tako, pravi, tudi ko bi hodil, ali pa tudi ko hodim skozi področja, ki jih upravičeno lahko zaradi grozljivosti in teže okoliščin, zaradi bolečine, ki jo doživljamo, strahu, ki ga doživljamo, imenujemo, kot pravi David, dolina smrtne sence. Se ne bojim. Zakaj ne? Ker ti si z menoj. David ni rekel, Gospod, ne bojim se, zato ker boš me vedno peljal nekje po neki sončni poti. Ne, šel bom skozi težave, šel bom skozi preizkušnje, ampak ti si z menoj.
In to je zagotovilo, ki ga imamo v Svetem pismu. Jezus, ko govori o prihodnosti in ko daje naročilo svoji cerkvi, kaj naj počne v času, dokler znova ne pride, zaključuje to naročilo z besedami: in jaz sem z vami vse dni do konca sveta. To je tisto, kar je pomembno, to je tisto, kar šteje. Jezus je z nami, Bog je z nami. Zgodovina našega sveta ni neko naključno dogajanje, prepuščeno samovolji tistih, ki so trenutno na oblasti ali bodo na oblasti. Zgodovina našega sveta je trdno v Božjih rokah. On, ki jo je začel, jo bo tudi zaključil točno tako, kot je napovedal. Teda še nekaj bi rad poudaril. Ne samo, da bo se naša zgodovina sveta končala, da se bo končala in zaključila z Jezusovim drugim prihodom, kot ga imenuje Sveto pismo, ampak se bo pravzaprav takrat zgodovina v tistem pravem pomenu šele začela. Kajti Jezus ni samo rekel, pridem zopet in to bo konec sveta, ampak je odgovoril še na eno vprašanje. In kaj bo potem? Kaj bo potem, ko se bo to zgodilo, tako kot si napovedal? In Janez, Jezusov učenec, pisec Razodetja, njegove besede smo že brali, pravi v 21. poglavju tako, pravi: na to sem videl novo nebo in novo zemljo. Kajti prvo nebo in prva zemlja sta izginila. Janez nam torej pravi, da bo Bog, ko bo zaključil zgodovino tega našega sveta, v katerem živimo in ko ga poznamo, ustvaril ali pa znova ustvaril ali preustvaril to nebo in zemljo. Tako da bo novo, da bo drugačno. Bog bo ustvaril zemljo točno tako, kot si jo je zamislil na začetku. Življenje na tej novi zemlji bo točno takšno, kot si je Bog želel, da bi bilo življenje od samega začetka. Toda njegove želje se niso uresničile, kot smo rekli, ne zaradi tega, ker Bog tega ne bi mogel narediti, ampak zaradi tega, ker nam je dal svobodno voljo, ključno z možnostjo, da zavrnemo ta njegov načrt za življenje na takšni novi zemlji. In kakšno je to življenje, ki nam ga Bog pripravlja? Janez ga opisuje tako: in obrisal bo vse solze z njihovih oči in smrti ne bo več, pa tudi žalovanje, pitja in bolečine ne bo več, kajti prejšnje je minilo. Neko drugo besedilo pravi, da ne bo spomina več na prejšnje stvari. Ali bi si želeli živeti na svetu, v katerem ne bo solz, žalosti, bolečine, pitja, trpljenja? Jaz si želim in verjamem, da tudi vi. Želimo si takšno življenje. Kot smo omenili, zadnjič Jezus je prišel, da bi imeli življenje. Ne življenje trpljenja, žalosti in bolečine, ampak večno življenje, brez solz, brez žalosti in brez bolečine. To je življenje, ki ga Bog pripravlja in ki ga načrtuje. In kako lahko dobimo to življenje? Ko smo govorili o vprašanju smrti in o tem, kaj se zgodi s človekom, ko umre, smo poudarili, da je pot v življenje samo ena. To ni znanje ali spoznanje, pripadnost tej ali oni cerkvi, ampak je Jezus. Jezus Kristus in vera vanj ter sprejemanje njega, tako kot beremo v Svetem pismu: kdor ima Božjega sina, ima življenje. To je tista vstopnica. To so tista vrata v življenje, kakršnega Bog pripravlja. In verjamem, da ni med nami nikogar, ki si ne bi želel živeti takšnega življenja. Vprašanje je, ali smo se pripravljeni odločiti za njega. Ali smo se pripravljeni odločiti za Jezusa. Moje vabilo in moja želja je, da smo pripravljeni na ta korak. Da se odločimo. Morda tukaj spoznavamo prvič nekatere stvari. Odpirajo se nam nova vprašanja, medtem ko dobivamo odgovore na nekatera, ki smo si jih postavili.
In zagotovo bo še več priložnosti, da svoje znanje in spoznanje poglobimo. To, da pomembno je, da začnemo. In da prosimo, kot je prosil tudi eden od Jezusovih učencev, pomagaj, Gospod, moj neveri. Ko govorimo o prihodnosti, ko govorimo o koncu sveta, ko govorimo o vprašanju, ki si ga zastavljamo, potem lahko seveda prihodnost, ne glede na to, na kakšne črne scenarije naletimo v dnevnem časopisju ali pa v naših medsebojnih pogovorih, v njo zremo z gotovostjo. In sicer z gotovostjo, da na koncu zgodovine sveta, kakršnega poznamo tisti, ki je tudi na njenem začetku, to je Bog. Zgodovina našega sveta ni prepuščena na ključje. Zgodovina našega sveta ni v rokah samovoljnih voditeljev preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. Zgodovina našega sveta je varna v Božjih rokah. On, ki je zgodovino ustvaril, on, ki bedi nad tem, kako stvari potekajo in tečejo, bo to zgodovino tudi zaključil. Jezus bo znova prišel, pravi svetopismo, in to bo zaključek zgodovine. Ne neka katastrofa, naravna nesreča, vdor z vesolja ali karkoli drugega. Na koncu zgodovine sveta je tisti, ki je tudi na njenem začetku, Bog. In zato smo lahko varni. Varni v njegovih rokah. Ne glede na stvari, ki se bodo dogajali. Svetopismo ne slika idealističnih scenarijev prihodnosti. Govori o težavah, govori o stiskah, govori o trpljenju, govori o nevarnostih. Toda prav tako tudi govori o tem, da bo Bog sredi vseh teh nevarnosti znan. En od najbolj znanih svetopisemskih besedil, 23. psalm, Davidov psalm. Psalm, ki se začne z besedami Gospod je moj pastir in ga morda nekateri poznate ali pa znate tudi na pamet. Pravi, tudi ko bi hodil po dolini smrtne sence, tudi ko bi šel skozi najtemnejše okoliščine svojega življenja in ko grem skozi najtemnejše okoliščine svojega življenja, skozi nevarnosti, težave, dvome, vprašanja, solze, bolečine. David pravi, tudi sredi te doline smrtne sence si ti z menoj. Ti me tolažiš, ti me spremljaš, ti me vodiš. Jezus je to isto zagotovilo ponovil svojim učencem, ko je ustanovil svojo cerkev, ko je cerkvi dal nalog, ki ga naj izpolni. Je rekel, jaz sem z vami vse dni do konca sveta. Prihodnost torej ne stopamo sami. Lahko je polna nevarnosti. Lahko je polna vprašanj, ki jih imamo. Morda tudi strahu. To, da Jezus nam pravi, ne boj se. Jaz sem s teboj. Jaz te spremljam. Jaz sem ob tebi. Zgodovina je v mojih rokah. Jaz sem večji od te zgodovine. In jaz jo bom končal na svoj način. In Božji način je vedno najboljši način. Zato, ko razmišljamo o vprašanju, ali se moramo bati prihodnosti, lahko na to vprašanje odgovorimo z ne. Ne rabimo se bati prihodnosti. Ne zato, ker bi verjeli idealističnim obljubam politiko ali kogarkoli drugega. Ampak zato, ker verjamemo zanesljivi Božji besedi, kateri je Bog jasno napovedal tok zgodovine. In tako, kot se je uresničil vse do sedaj, se bo uresničil tudi v tistem zadnjem delu, ki se nanaša na njen konec. Če se je zgodilo vse tako, kot je Bog napovedal, ali imamo kakšen razlog za to, da ne verjamemo, da se bo zgodilo tudi to, kar pravi, da bo znova prišel in ustanovil svoje kraljestvo, ki bo večno. Verjamem, da ga nimamo. In verjamem, da si želimo biti državljani tega novega kraljestva. Živeti na tem novi zemlji. Takšni zemlji, kot jo je Bog načrtoval od samega začetka. Zato je moje vabilo vsem nam, da z vero in z gotovostjo v Boga gledamo
tudi v prihodnost. In da sprejmemo življenje, ki nam ga ponuja. Da sprejmemo zanesljivo njegovo besedo, o kateri nam govori. To je tisto, kar je pomembno. To je tisto, kar šteje. To je tisto, kar je sredi vseh ugibanj, ki obstajajo danes v prihodnosti sveta, edino zanesljivo. Zato sprejmemo Boga in njegovo zanesljivo besedo. Nocoj s tem zaključujemo. Pred nami sta še dve predavanja, 8 jih je že za nami, vključno z nocojšnjim. Na preostalih dveh predavanjih bomo govorili še o dveh pomembnih vprašanjih. Prvo vprašanje je tisto, ki se nam poraja vsaj občasno, ali pa morda tudi sedaj, ko poslušamo vsem tem, o čemer govorimo. Vse te stvari, ki smo jih omenili, vsi ti odgovori se nam zdijo morda prelepi, da bi bili resnični. Ali pa si mislimo, če so že resnični, če je to res, zakaj potem ljudje, ki govorijo, da verjamejo v Boga, da verjamejo v Sveto pismo in da gradijo svoje življenje na njej, ne živijo tako, kot bi naj živeli. Zakaj med kristijani toliko hinavcev? Ali lahko zaupam krščanstvo, ali lahko zaupam temu, o čemer govorimo? O tem bomo govorili jutri zvečer in naslednji petek bomo zaključili s vprašanjem, ali je pomembno, kaj verujemo. Ali pa so vse vere enake. In ali je krščanstvo samo ena od možnosti, ki se nam ponuja in ki jo lahko sprejmemo, tako kot bi sprejeli katerokoli drugo možnost. Vse poti vodijo v Rim, je nekdo rekel, še v srednjem veku. Danes mnogi ljudje pravijo, vse religije na koncu pripeljajo k Bogu. Ali je temu res tako? Odgovor na to vprašanje je še kako pomemben in usoden, ko gre za nas in za naše življenje. Zato vas seveda vabim tako jutri zvečer, kot tudi naslednji petek, da se znova srečamo tukaj in si ogledamo še odgovora na ti dve vprašanje. Tako kot do zdaj vedno bomo tudi nocoj zaključili to naše predavanje in iskanje odgovora s hvaležnostjo Bogu in z molitvijo. Dragi naš nebeški Oče, hvala ti za tvojo besedo, za zanesljivo besedo, v kateri nas ne samo to lažiš, ampak nam daješ tudi gotovost, da se prihodnosti, ne glede na to, kako črna izgleda, ne rabimo bati. Daj prihodnost v tvojih rokah, tako kot preteklost in tudi sedanjost. In da smo, če zaupamo vate, varni. Gospod, ne obljubljaš nam življenja brez težav, to da obljubljaš nam, da boš v težavah z nami. Zato nam pomagaj, da z vero sprejmemo tvojo besedo. Da z vero sprejmemo to, o čemer govorimo. In da doživimo življenje na tem novem planetu, ki ga boš znova ustvaril in preuredil, da bo takšen, kot si si ga zamislil na začetku. Hvala ti za zanesljivost obljub in tvoje besede, ki nam jih daš. In hvala ti tudi za zagotovila, da smo v tvojih rokah varni, ne samo v prihodnosti, ampak tudi v sedanjosti.